V sklopu sporazuma s partnerji, ki zasedajo večino svetniških mest v občinskem svetu, je bilo dogovorjeno, da predlog začasnega dogovora glede osrednjega vadišča Slovenske vojske na Počku na 9. seji občinskega sveta občine Postojna ni bil obravnavan. Večinsko stališče je namreč, da je od odstopa občine Postojne od dogovora iz leta 2004 stanje, kar zadeva zavarovanja vodnih virov, povsem enako. Torej, ne uredba, ki je seveda v pristojnosti vlade Republike Slovenije, in ne zakon, pripravljen strani občine, nista še sprejeta. Glede na enako dejansko stanje pa je večinsko stališče, da tudi posledice ne morejo biti drugačne. Ministrstvo za obrambo in vojska, kljub temu, da Postojnski občinski svet ni obravnaval predloga začasnega dogovora glede osrednjega vadišča Slovenske vojske na Počku, spoštuje ta večino omejitev za vojsko, ki so jih v dogovoru predvideli. Nočno streljanje se bo izvajalo največ 10 dni v mesecu med ponedeljkom in četrtkom, od začetka junija do konca septembra pa največ do 23. ure. Po 23. uri vse mesece v letu ne bodo dovoljeni preleti vojaških zrakoplovov in streljanje z orožji kalibra nad 60 mm. Edini del, ki ga brez dokumenta ne morejo uresničiti, so izplačila poravnav lokalni skupnosti. Na ministrstvu bodo vodstvo Postojnske občine še enkrat predlagali naj premislijo o podpisu začasnega dogovora. Želili bi si namreč še do konca leta poravnati tudi svoje obveznosti do lokalne skupnosti za nazaj. Več energije bodo skušali vložiti tudi v dialog z lokalnim prebivalstvom, medtem pa čakajo na poteze občine. Poudarili so, da začasnim dogovorom občina ne bi nič izgubila, bi pa kot poplačilo obveznosti za nazaj pridobila sredstva za financiranje gasilsko-reševalnega centra. Svetovalec ministra za obrambo Boštjan Šefic pravi, da na Morsu še vedno verjamejo v nadaljevanje pogovorov. Ministrstvo za obrambo ostaja, ne glede na to situacijo, konstruktiven partner pri iskanju rešitev, dodaja. Ministrstvo še naprej spodbuja tudi aktivnosti za pripravo uredbe za zaščito vodnega vira Malni in počne vse, kar je v njegovi pristojnosti, da bi čim prej stekla priprava novega državnega prostorskega načrta za osrednje vojaško vadišče. Stališče države je znano. Osrednjemu vadišču Slovenske vojske na Počku se ni pripravljena odpovedati. Ja, zaenkrat drugega vadišča ni in če želi Slovenska vojska se izpopolnjevati oziroma če želi imeti vaje in tudi z drugimi partnerji, to vadišče potrebujemo. In seveda tudi vem, da je nekoliko zoprno včasih tudi za občino. So tudi bile določeni spori in tako naprej, ampak verjamem, da bomo na dolgi rok zadeve uredili tako, da bo zadostovalo potrebam prebivalstva in pa seveda tudi potrebam Slovenske vojske. Se pa kakšna stvar včasih tudi napihuje, je pa za razmisliti o novih lokacijah zagotovo, ker na dolgi rok zagotovo ne bo vzdržno, če se bodo spori ali karkoli nadaljevalo.